To je najlepše. Takrat verjamem, da sem na svetu. Takrat sem edino neomejno svoboden. V službah sem bil učitelj, sem bil dramaturg in sem bil 14 let v državnem zboru, sem na žalost se moral veliko krat prilagajati, vsaj molčati pri kakej stvari, s katero se nisem strinjal. V parlamentu pa celo kdaj glasovati, čeprav ni bilo hudega. Ljudje mislijo, da je mogoče tudi 2-3 krat glasovati proti temu, kar se je meni upiralo. V nobenem nič ni politika slabša in grša kot drugi poklici. V vseh poklicih sem to čutil. In že od nekdaj, ne glede na to, koliko je vredna moja literatura, ali sem v pritličju Parnasa, ali sem v sredini in plezam gor, ker so drugi boljši, ko dam list papirja notri, prej še, kaj je bil pisalni stroj, je ta beli list papirja moje edino polje svobode. Pa imam ženo, ki ima črne lase, pa če me bo tihčalo, bom pisal o belo laski in plavo laski, pa naj baba skače, kako hoče. John Osborne, Look Back in Anger, Zri se v gnevo. Sem malo probal posnemati te angažirane angleške mlade avtorje takrat. Ti so mi bili nekaj časa vzor, zdaj pa, seveda, ko sem toliko star, pa naj kar povem, da mi je vzor Kralj Oedip Antigona. Še tako rečem, zdaj pa vidim, koliko vrednot je pravzaprav tudi v stari literaturi in da smo mi neki sopotniki, ki ji ne smemo delati sramote, presegli ali kaj pa ne bomo nikoli. Ne bi mogel reči, da imam zdaj ravno kakega vzornika, bi bilo tudi prepozno pred 72 leti, zdaj bi jaz že bil rad jaz komu vzornik. Ne? Pa mogoče, ker sem napisal 24 komedij, lahko, da mogoče tudi bi lahko bil v komediji komu. Ne? Zdaj bi bilo malo smešno, če bi govoril o vzornikih. Ta škof novogoriške, dr. Anton Magnič, je rekel mladini, ne pi iz umetelne posode Franceta Pešerna. On svoje blazna hrepenenja zapisuje v tako lepi posodi, da vas tako premamila. Če boste uživali v Prešernu, vas bo to peljalo v bolestne misli in prezgodnjo smrt. Pa se reče, mi bendi, to pa si moram zapisati. To pa, ker da so tako, ne? Danes pa bi ga radi nekateri rehabilitirali. Kako tako malenko si zapišem? V resnici, tisti, ki me poznajo, pravijo, da imam dober spomin in najbrž ga imam in sem napisal knjigo spominov, pa nisem imel nobenega zapisa. Nekje sem našteval svoje sošolce iz srednje šole, pa sem šel pogledati v arhivu.